Danes policijski sindikat imel izredno sejo stavkovnega odbora, kjer so že sprejeli odločitev najprej, da bodo zaostrili tudi stavko. Sporočajo vladi, da se končno začnite pogajati z njimi in jih priznati kot enakovrednega partnerja. Kakšen je tak komentar na to vprašanje? Poglejte, policijski sindikat je čisto normalen partner. Sem dobro bi bilo, da bi se udeleževal vseh tistih pogajanj, ki jih je gospod Vizjak pa vodil, pa gospod Pličanič. Tako pa so tam bili več odsotni kot prisotni, hodili v mojo pisarno in zahtevali 22% povišanje plač. Ob tem, da so seveda vsi ostali sindikati, ali velika večina vseh ostalih sindikatov, je pa dosegla dogovor z vlado in ga tudi podpisala. Skratka, zdi se mi, da morajo najprej sami pri sebi se umestiti v slovenski prostor, se umestiti v čisto poprečne Slovence in reči, kaj lahko in kako lahko naprej. Pravijo, da ne gre za zahtevo po 22% višanju plač, pač pa samo za ohranitev tega standarda, ki ga imajo za zdaj. Ne more namreč pristati na to, da se policistom plače zdaj po tem novem dogovoru nižajo in da so nekateri minimalno nad pač revščino. Prvič, zahtevo po 22% povišanju plač je podal uradno v moji pisarni gospod Gregorc, predstavnik policijskega sindikata Slovenije, prisotni so bili vsi sindikati. Res je, da je povedal, da je to pogajalsko izhodišče. Tako da tu se ne moramo sprenevedati. Kar se tiče pa vsega ostalega, je treba pa reči to, da je zakon sprejet. Mi natanko vemo, kaj govori policijski sindikat. Policijska sindikata oba prikazujeta plače 650 evrov. Ta podatek, ponovno poudarjam, ni točen. Izplačilo meseca marca za policista začetnika z enim letom delovne dobe, z enim tednom po noči in dvema nedeljama, torej tudi kako izmensko delo, je bil 868 evrov. Torej, tukaj je treba javnosti povedati tudi to. Zdaj pa še drugo, so na tem izrednem odboru so sprejeli tudi sklep soglasno, da vas kazensko ovadijo zaradi zlorabe pooblastil oziroma prekoračitve pooblastil glede odredbe, ki ste jo dali direktorju policije za odpoved pogodb sindikatoma. Kakšen je komentar? S tem, da ste pravijo, da ste hoteli vplivati na potek same stavke, ker ste to v tem času storili. Poglejte, se bom zahvalil za obvestilo. Jaz nisem videl še zaenkrat nobene kazenske ovadbe, jo bom prebral, pregledal, vnaprej pa moram jasno povedati. Če mislijo, da bodo imeli 173.000 ur in da jih bojo koristili na račun tistih, ki imajo 500, 400 ali manj evrov, potem so se zmotili. Tega ne bom dopustil. In meni prav nad žal teh navodil, da ste jih dal postopek, bo pa seveda pokazal svoje. Zdi pa se mi, veste, da vendarle ta dva policijska sindikata ali njuno vodstvo živi nekako v svojem svetu. Ne? To lahko utemeljimo s čim. Prvič s tem, da je večina ostalih sindikatov podpisala ta dogovor z vlado. Policijska sindikata in mislim, da vojaški so edini, ki tega niso podpisali. To kaže na neko odstopanje v tej družbi. Pa tudi, bom rekel, vsi tisti moji obiski, naprimer pri kriminalistih, ki so izvedli v petek največjo slovensko kriminalistično akcijo, jaz sem jih obiskal v petek zvečer tukaj v Ljubljani in Kranju, nič ne kažejo, bom rekel, na to, da, ali pa potrjujejo to, da njihovo delo potrjuje to, da vodstvi sindikatov živita nekako ločeno od policistov. Samo še eno vprašanje pred kolegom. Torej napoveduje zaostritev stavke, pa me zanima, kako se je stavka že sedaj recimo bo poznala proračun glede morebitnega pobiranja glob in pobranih glob in tako naprej. Imate na ministrstvu kakšno oceno? Poglejte, mi smo v koalicijski pogodbi zelo jasno zapisali, da bomo po uradnih poteh, se pravi s prejetjem zakonov in tako dalje, zreducirali kaznovanje ljudi vse povprek. Pomeni za tiste male prekrške, za prekrške, ko vi pozabite vozniško dovoljenje doma, ko pozabite prometno dovoljenje doma ali ne vem, skratka za, lahko rečemo, neko bagatelne prekrške. Tako da z tega vidika meni ni žal, ne, da se število mandatnih kazni niža. Situacija pa taka, policisti poberejo približno 35 do 40 milijonov na letni ravni. Od tega je neposredno tega plačano okoli 25 milijonov, 15 milijonov se pa vsako leto potem izterjuje in tako naprej.
Podatki, ki jih imam, kažejo na to, ti podatki pa podarjam niso dokončni, to je treba povedati, ker še niso verjetno tudi vsi vnešeni, da na posameznih področjih, zlasti na področju prometa, prihaja pri teh prekrških do tudi okoli 60, morda ponekod tudi več odstotkov manj pobranih kazni. Medtem ko, tisto, kar je bilo bistveno, gledajte, to, da se na področju kriminala, to, da se na področju javnega reda in miru, intervencijskih časov in tako dalje ne spreminja nič, pa kaže seveda na to, da policisti spoštujejo zakon. In to, z tega vidika je to dobro. Pogodbo poskuša doseči, da bi NPO ostal na Dimičevi, v bistvu želite očitno, da se NPO preseli na Litostrojsko, torej kje smo, kje stojimo? To je tudi nobenih želja, nobenega, ne, so kakve želje, ampak ne moje. Ne. Situacija je jasna. Vlada je sprejela zelo jasen sklep, NPU in večina ostalih služb ministrstva za notranje zadeve in policije, ki je danes na etih prestorih se selil na Litostrojsko. Res je, da so predstavniki Hipobanke me pred kakim mesecem in pol, morda celo več, obiskali in ponudili neke nove pogoje najema in pa kasnejšega prenosa lastništva na ministrstvo za notranje zadeve, odnosno državo. Jaz seveda nisem njihov sogovornik, sklepi vlade so bili sprejeti, jaz sem jih naputil na ministrstvo za pravosodje in javno upravo, ki vse te postopke krovno za celo državo vodi. In kar se mene tiče, se ni spremenilo nič, sklepi vlade so na poti uresničevanja. To pomeni kaj? To pomeni, da bomo v roku 6, odnosno 12 mesecev, po odpovedi pogodb. Vložili smo pa vse zahtevke za odpovedi vseh pogodb, se tudi preselili. Zakaj v roku 6 in 12 mesecev? Zato, ker pač preprosto, da ne bomo dvojno najemnino plačevali, se mi zdi normalno, da te pogodbe odpovemo po sodni poti in se izselimo nekako na koncu, ko te pogodbe potečejo. Ampak stroškovno gledano je zdaj bistveno boljša in verjetno tudi ponudba, ki se splača, kar vam je postavila Hipolizing. Vete, to so za mene špekulacije. Ne? Kar se mene tiče, imam sklep vlade, mi gremo na Litostrojsko, to je jasno. Če pa bo država na kakršenkoli način se odločila za to, da bo nekdo najel tudi Dimičevo, a ne? To seveda ni moj problem. Ampak kolikor komuniciram z ministrstvom za pravosodje in javno upravo, nimam podatkov, da bi imeli tak namen. Zdi se mi, da gre bolj za stisko ljudi, zlasti Hipobanke, ki se je obeta tam, bom rekel, neka stavba, ki seveda ne bo nesla zlatih jajc, kot jih je nesla v času gospe Katarine Kresal. In danes se kaže, kako sem na tem hodniku in v tej dvorani imel jasno pravo, ko sem rekel, da je sklenjena škodljiva pogodba. To je bilo marca 2010, ko smo natanko vedeli, da se plačuje 125, 136 tisoč evrov vsak mesec in da ta stavba nikoli ne bo last ministrstva za notranje zadeve, odnosno države. Danes pa ugodnejše ponudbe. Da to je dokaz tistega, da je nekdo res sklenil, ta nekdo vemo, kdo je, to je gospa Kresalova, sklenil škodljivo pogodbo. Če to selitev, stroški selitve se gibljajo okrog 3 do 4 milijone, če se ne motim, lahko to potrdite? Ne. Koliko pa? Ne. Bom rekel kar direktno, ne? Ker sem nekatere v nekaterih službah vprašal, koliko je potrebno denarja za selitev, so mi nekako povedali, da je to 1 300 000 evrov. Jaz jim lahko tudi preko vas zelo jasno sporočim, potem se bojo stalili v barake na tam, kjer je bil statistični urad. Cena je šla takoj dol na 300 tisoč evrov. Tako da, veste, pred tem je treba nekaj povedati. Stroški, ki bodo nastali, ustraja bom v tem, da so minimalni. Nobena služba ministrstva za notranje zadeve in nobena služba policije si ne bo izmišljevala nadstandardne opreme in vsega ostalega. Vi si lahko pogledate tisto pisarno gospoda Žarniča, poznamte jo, pogledajte jo. Pa boste videli, kaj je to zapravljanje denarja. Tega ne bom dovolil. Ne sebi in nikomer podrejen. Še to, kaj bo pa zdaj stavbo v teh 6 mesecih ministrstvo za okoljen prostor najema del teh prostorov, čeprav plačuje pa za država nekako za najem celotne stavbe? Teh pogodb nisem jaz sklepal. To so pogodbe, ki jih gospod Bogovič očitno podedoval, sklenil pa gospod Žarnič. Hvala lepa. Vredno. Hvala.